Prošamo zmagovalke 55, Marin Mila, pojem Ana, volja. In, kar je najbolje, in prosim za poseben aplavz, izpolnil je normo za olimpijske igre 2012, ki bodo v Londonu. 20:30. Drugo mesto, Kaja Perkovič, Branik Maribor, 28:68. Nadaljujemo s finali v disciplini 50-krtno moški. Finale kategorije C, proga 1 konča Mihael Boštjan Kamnik, proga 2 Dinšar Domen Olimpija Ljubljana, proga 3 Urban Železnik Ljubljana. Podelitev absolutnega finala letnik 95 in starej. Proglasitev kategorije D letnik 98-99.